Dober dan, z nami je Tamara Trček-Pečak, restauratorka z dušo in z srcem. Tale pogovor, ki ga zdaj jaz vodim, je posledica tega, da je gospa zamudila naš pogovor o kulturi, pa ga bomo probali dodati zraven na koncu, a ne? Zdaj, jaz sem si sicer nekaj odprl stran na internetu, tako da bom zdaj preskočil, pa bom poiskal tukaj eno predstavitev, ki je na strani zaposlenih na ALU. Bom čisto par stvari bom prebral. Takole, to se pravi, diplomirali ste leta 1989 na Akademiji za likovno umetnost. Potem dobili ste naziv akademska slikarka, leta 1991 ste na isti akademiji magistrirali na podiplomskem študiju iz konzervatorstva in restauratorstva, 6-mesečno izpopolnjevanje oziroma štipendijo ste dobili iz British Councila za študij konzervatorija in restauratorstva v Newcastlu, potem ste bili in pa seveda tudi še štipendijska Avstrijskega znanstvenega inštituta za izpolnjevanje na Nemščina mi slabo gre. Denkmalamt. Ok, hvala. Potem leta 1992 do 2007 ste bili konzervatorka, restauratorka v Narodni galeriji v Ljubljani. Zdaj, če bom kaj narobe prebral ali pa skrajšal, me prosim, ker popravite. Leta 2002 ste bili izvoljeni docentko za področje restauratorstva. Od leta 2007 ste zaposleni na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje in predavate umetnostne tehnike in restauratorstvo na oddelku za umetnostno zgodovino Filozofske fakultete. Od leta 2010 ste na ALU izredna profesorica za področje restauratorstva to je meni všeč, evo, ICATS pri restauratorjih. To pa ena moja od priljubljenih teh, bi rekel, otroških, mladinskih, jaz imam nekje doma spravljene, sem se pa učil mozaik delati. No, lepo. Ja, super. To je pa še eden od mojih otrok, ja, tale ICATS. No, zato se vam pa posebej zahvaljujem, osebno. No, in zdaj, če tole malo preskočim, naj mi bo oproščeno, bi šli zdaj nazaj. Vi ste že lani, ko sva midva se spoznala, preko enega projekta, zdaj čisto naziv sem pozabil. Kaj vidimo z očmi, kaj vidimo s prsti. Tako, lani sva se tako spoznala in sva pol tudi se vas povabil na okroglo, kjer sem vas seznanil z Bavčarjem, s katerim ste letos prišli na predavanje o ustvarjalnosti in na njegovo predavanje. Tako da jaz bom zdaj malo utihnil, zdaj pa še vi kaj povejte. Ja, dober dan vsem, ki poslušate. Lepa hvala, da lahko še enemu krogu ljudi sporočim, kar sporočamo vsi, tudi na oddelku, na Akademiji za likovno umetnost in tudi v Moderni galeriji in vseh muzejih, kjer sem imela to srečo, da sem lahko z njimi sodelovala. V glavnem želja vseh je, da bi lahko tisto, kar muzeji hranijo, tisto, kar naša dediščina je, kar smo podedovali od naših prednikov, da bi lahko to čim širši krog ljudi videl, čutil, slišal, karkoli. In zdaj, kako to narediti, da bi lahko vsi, kar smo zadnjič slišali od dr. Bavčarja, vsi hkrati neko stvar doživljali. Meni se zdi to en tak izziv v življenju. Kako narediti to, da bi, ko se nekaj dogaja, ko nekaj hočemo sporočiti ali pa pokazati, kako to narediti, da bi do vsakega prišlo, seveda na svoj način, ker ljudje v bistvu tudi, kdorkoli, nima veze, kakšne težave kdo ima, vsak tako ali tako razume in čuti na svoj način. In ni treba, da vsi na isti način eno umetnino dojamemo, Vsak lahko en del tega dojame.
tisti del, ki mu je bližji, tisti del, ki ga pokliče, tisti del, ki je pravzaprav del njega. Tako da zdaj mi pripravljamo vsakič za neko, mogoče se malo osredotočimo enkrat malo na tiste, ki imajo probleme s sluhom, drugič na tiste, ki imajo probleme z vidom, tretjič pa spet na kakšne tretje, zdaj niti se ne spomnim vsega, kar bi lahko tukaj poskušali nekako izpostaviti in komu bi lahko pomagali, ampak nekako ne moreš na vseh hkrati misliti. Tako da zdaj v bistvu smo se malo sfokusirali na težave teh, ki ne vidijo, že lansko leto, in to s projektom, ki je v bistvu študentski projekt, mislim, akademija ga nekako organizira, ampak drugače smo pa vključili zraven še celo vrsto drugih študentov, ker nekako cilj teh projektov je, da se povežejo različne stroke in da naredimo nekaj dobrega za nekoga. In zdaj smo se pač, glede na to, da smo likovna umetnost, po eni strani je bilo v prvem trenutku malo nenavadno, da se zdaj nekako poskušamo posvetiti tistim, ki ne vidijo, kar bi mogoče izgledalo, kot da nima pravega smisla, ampak jaz sem se ogromno naučila ravno skozi to, ker sem zdaj srečala vse vas, z dr. Bavčarjem vred in vse te, ki so bili pripravljeni z nami sodelovati. Čeprav se mi zdi, da na začetku malo v strahu, kaj se zdaj mi spet gremo, kot da je že itak veliko ljudi, ki poskušajo nekaj, pa potem na koncu mogoče niti ni takih rezultatov, kot bi si kdo želel. Mi smo v bistvu pristopili k temu tako, da se pravzaprav skozi projekt naučimo in da zvemo od vseh, ki bi to, kar mi naredimo, uporabljali, kako to oni sprejmejo, kaj še manjka, kaj še lahko dodamo, da bo res v redu, ne da mi sami odkrivamo, kaj bi nekomu koristili s tem, da pa mi nismo tisti, ki nismo pravi uporabniki. Pravi uporabniki najbolj vejo, kaj rabijo in kaj res dobijo od tega. Ja, to je res. Kako so pa prišli na to idejo? Ker s tem recimo, koliko sem jaz uspel prebrati, prvič so to v Celju poskušali leta 1994, prilagoditev ene stvari. Kako ste pa vi prišli na to idejo? Odkot vam kako to početi? Ja, mi smo v bistvu, jaz imam en od mojih predmetov, ki ga predavam, oziroma imamo nekaj predavanj, nekaj delavnic s študenti, je kopistika. In znotraj tega predmeta se tudi s tem soočamo, kakšne vrste kopij narediti, in jaz sem se ves čas spraševala, koliko ima smisel zdaj v teh časih, ko obstaja vsa ta 3D tehnologija in vse te možnosti raznih zelo dobrih printov oziroma tiskov, a je še smiselno delati ročne kopije. In potem smo nekako, najprej je bil projekt mišljen kot narediti v bistvu več vrst teh kopij, ene v izvirnih materialih, ene 3D print, in potem različne skupine ljudi. Jaz nekako nikoli se nisem omejevala samo na eno skupino, in tako za en medklic, kar me je zelo razveselil zadnjič, ko je dr. Bavčar rekel, da ne mara tega, da se omeji recimo nek muzej ali pa nekaj samo za eno skupino ljudi, recimo samo za slepe ali pa samo za gluhe, ampak da bi moralo to biti vse vključeno v vsakdanjo rabo. S tem se tudi jaz strinjam. Tako da meni se je potem to zdelo tako, nisem tega vedela sicer, vseh teh, zdaj šele poslušam vse to, ampak prej nekje znotraj mene je bilo to, da je res treba tako narediti, da kdorkoli pride, lahko ima nekaj od tega. In zato smo pomislili seveda tudi na to, da bi na preizkušanje vseh teh naših kopij povabili tako tiste, ki vidijo, in tako tiste, ki ne. In da bi videli, kaj eni imajo od tega in kakšna vrsta kopij enim nekaj pove in kakšna drugim. Tako da mi nismo tega delali samo za slepe in slabovidne, ampak za vse, ampak tudi za slepe in slabovidne. In iz tega jaz sem ogromno zvedela zdaj, ravno skozi ta projekt, ravno zaradi srečanja s slepimi in zaradi odzivov in zaradi vsega tega, kar ste povedali vi in vsi vaši, tisti, ki so prišli z vami lansko leto in tisti, ki so še po drugih kanalih nekako pristopili k projektu. Tako da ta projekt letošnji
začutiti umetnino izhaja izključno iz tega, kar smo izvedeli lansko leto. Super. Se pravi, letos ste se odločili za sliko oziroma skupaj z Moderno galerijo. Moderno galerijo in to od sliko od Ovčice, Richard Jakopič. Ja. Zakaj smo se za to mogoče za to sliko smo se pa zato odločili, ker smo hoteli nekako, moramo si olajšati stvari na začetku, dokler še ne vemo in ne znamo, je najlažje narediti nekaj, izbrati eno tako sliko in tak motiv, ki ustreza vsem tem stvarem, ki smo jih mi želeli izpostaviti. In ena stvar je malo bolj taka močna tekstura, kar impresionistične slike imajo. Druga stvar pa neka taka, kljub vsemu zgodba, ki jo težko mogoče pri kakšni drugi sliki izluščiš. To je pa motiv ovčic s pastirjem, ki že sam po sebi zelo nekako tako bukolično in romantično lahko zbudi neka čustva in je zelo lahko narediti, ni lahko, ampak lažje kot iz nekega, ne vem, abstraktnega kroga, recimo. Lažje narediti neko zgodbo iz tega, ker tisto, kar smo lansko leto izvedeli od vas, je bilo, da samo tipanje tudi ni dovolj. Da v resnici je treba zadaj to tipanje zelo podpreti z raznimi zgodbami in to je spet nekaj, kar smo zadnjič lahko slišali od dr. Bavčarja. V bistvu vse to, kar smo mi zdaj probali delati, je na več koncih bilo podprto zadnjič s tem predavanjem, kar me je res zelo veselilo, da v bistvu nismo čisto zgrešili. Kaj bomo še videli, ker tudi letos ta projekt, ki v bistvu je mišljen, da poleg tega tipanja, vsakič, ko se nekaj tipa, da je vsak tak del podprt z enim delom, kot skoraj da bi rekla radijske igre. V bistvu mora stati ena zgodba. Ampak da ni zgodba samo, da jo nekdo prav dolgočasno prebere ob tem, ko nekdo tipa, ampak smo zdaj s študentom AGRFT, mladim Klemnom, ki je res tako pristopil k stvari. Vsi so, moram reči, ekipa 10 študentov, so se tako odzvali na to idejo. Smo omenili, oziroma ki ste omenili, ali pa sem jaz preslišal, to gre za študente različnih fakultet. To sem prej, ko sem že rekla sicer prej, sam nisem pa še povedala, katerih fakultet. V bistvu je to interdisciplinarni projekt, kjer naj bi vsak nekaj svojega zornega kota dodal in zato imamo tukaj študentko psihologije, ki zdaj nekako bo zdaj prevzela glavno vlogo, ker mi smo, da ne bom zdaj preveč zapletla vsega, ampak v bistvu smo najprej vse to pripravili, vse te pripomočke, zgodbo vred, ki pa jo nameravamo tudi preizkusiti spet, kot smo lansko leto, z vašo pomočjo spet. Se pravi, s pomočjo vseh tistih, ki bodo to rabili. Kar pomeni, da smo povabili že, zdaj se to odvija, ker to ta študentka psihologije ureja, pač čim več ljudi, ki bi bili zainteresirani zdaj te stvari potipati, poslušati te zgodbe in to in spet povedati, kaj še manjka, da bo mogoče kdaj spet še kaj nastali iz tega. Ampak da še povem, sam še kjer študentje so še zraven. Se pravi, študentka psihologije, študent AGRFT, igralec mladi, študentka filozofske fakultete umetnostne zgodovine, ker pač mora nekdo tudi strokovno bdeti nad tem, da tista zgodba, ki jo povemo, ni izven tirnic stroke. Potem imamo 4 študente z naravoslovno-tehnične fakultete, 2 študentki, ki delata 3D printe in pa
pripravljata nek zemljevid, ki bo to je tudi v bistvu zraslo se rodilo v pogovoru lanskoletnih debat. Na okroglem, ne? In na okroglem in s temi ljudmi, ki ste prišli, vsi ste rekli, ne, da v bistvu neka velika slika je prehud zalogaj za nekoga, ki ne vidi, da bi točno vedel, na katerem mestu se nahaja in da je treba narediti eno manjšo podobo celote, da lahko kompozicijo tam sporočimo najprej. Zdaj smo naredili v pleksisteklu v nivojih, kar je pa spet nekaj, kar je dr. Bavčar zadnjič povedal, ki je rekel, da moramo najprej oblike v bistvu razdeliti oziroma razstaviti, da jih lahko potem sestavimo. In v bistvu smo mi zdaj, nekako točno to je tukaj na tem našem, bi rekli, zemljevidu, kjer smo v bistvu vse oblike tako nekako nanizali, kot kakšna sestavljenka, kjer se bo dal potipati najprej, kje je sploh kaj, kje so očice, kje so drevesa, tako da najprej dobiš v formatu eno pojavo, eno sporočilo o tem, kje kaj leži, potem pa v bistvu pride ta zgodba, ki naj bi pa jo šele doživljali. Se pravi, prvo je taka tehnična, v bistvu neka orientacija v prostoru. No in to delajo tudi študenti iz NTF-ja. Potem igralec skupaj z našo študentko, eno od naših študentk restauratorstva, je pripravil zgodbo tudi o tehnološkem nastajanju umetnine, kjer v bistvu se pa skozi faze, materialne faze nastanka slike na platnu pove, kako je ta slika nastala. In to pa dela ena od naših študentk, ki je pripravila recimo najprej samo platno, potem podokvir, napeto platno, premazano s klejem, tako kot je tudi Jakopič delal, in na koncu še slika v olju, kjer se potipa material olje. Tako da v bistvu to je naša študentka spet. Potem ena druga naša študentka je naredila pa v naravni velikosti, oziroma dve skupaj, relief, ki bo pa v gips odlit, prizora. In ob tem reliefu se pravi, da se vidi, kje so drevesa in se jih tudi potipa in potem očice, cela gručica očic spodaj, da spet greš čez celoto, ampak to je pa zdaj naravna velikost. In ob tem se pa posluša zraven zgodbo, ki jo je pa pripravil ta naš igralec, ki je pa ni samo pripoved, ampak je zraven tudi glasba in zvoki ovčic in tako naprej. In še ta ena od naših študentk je potem tudi izkiparila celo skupino ovčic, tako da je prav 3D lahko celo, kakor ene jaslice, v bistvu. Lahko zatipaš pastirčkom vred. Super, samo še ovčice pa se manjka. Ja, tako. No, ampak ta pastirček se pa čuti skozi glasbo, ki so nam jo pa v bistvu dovolili uporabiti, sta dva glasbenika, ki pa tudi, tako se mi zdi, da zelo lepo padali v to atmosfero, in sicer Gombač in Dovč, in one dva imata v bistvu zvoki, pač v tej glasbi so zvoki piščali in zvončkov in takih stvari, in se mi zdi, da zelo nekako to sliko v bistvu zvoki opiše. Tako da se pravi, je tle zelo tako nekako večplastno, med tem, ko bomo govorili o teh ovčicah, želimo, jaz upam, da bomo prišli do tega, najti še neko neprečiščeno volno, ki ima še vonj po ovcah. Tako da v bistvu nekako poskušamo pri zgodbi vključiti vonj po ovcah, pri tehnološkem delu pa vonj po olju, ki bo še, seveda, te materiali bojo še imeli svoj vonj. In jaz upam, da bo zdaj malo problema je s tem koronavirusom, ker se ne nosa tlačati vsako stvar. Drugače smo mislili ravno to, da bi lahko ljudje še z vsemi možnimi čuti dojeli. No, pa sej ta korona bo prešla in bomo. Ja, no. Zdaj mi še povejte, kje pa bomo mi to lahko uživali v tem? Ja, no, zdaj začetek otvoritev razstave, se pravi odprtje razstave, bo
razstava je širša, tako da to je vse malo bolj komplicirano, no. Ampak mi smo naredili se zelo široko za zastavljanje. Ja, v bistvu razstava je Richard Jakopič pod drobnogledom, cela razstava, ki je v spodnjem prostoru v Moderni galeriji in se bo odprla 18.6. ob 12. Zunaj, pred galerijo, ravno zaradi tega virusa, tako da ne bo kakšnih težav z gnečo. Potem se bo pa pač po protokolu Moderne galerije lahko nekako spustilo po stopnicah dol v razstavišče. To je to manjše razstavišče zraven garderobe dol. Nekaj bifeja, ne, tudi. No, v glavnem tam noter je potem, najprej bo predstavljeno, tako kot cela razstava, ne, predstavlja v bistvu tudi probleme, ne, te probleme, tehnološke probleme in probleme starih posegov na slikah Richarda Jakopiča iz zbirke Moderne galerije, a ne, ker več jih ima najbrž, tako se mi zdi, da več teh slik ima Narodna galerija, ampak en del jih ima pa v depojih tudi Moderna in ene od teh niso bile kaj dosti razstavljene, raven zaradi slabega stanja. In zdaj so na oddelku za konzervatorstvo in restavratorstvo v Moderni sklenili, da bo treba nekaj teh slik kljub samo pokazati ljudem. No in zdaj nekaj je bilo izbranih in mi pa zdaj prikazujemo pač proces, a ne, proces posegov na teh slikah, tako da ene slike so še kar v delu tam na razstavi, da pa bi spet, ko smo že prej govorili o tipanju in o problemih tipanja, seveda teh slik, ki so zelo šibke, a ne, sploh v bistvu impresionistične, ker so narejene na tak način, da je zelo debel nanos barvnih plasti, na zelo slabo, mislim, ne dovolj preparirano platno, bil nanešen, zdaj seveda te stvari pokajo in odpadajo in tega absolutno se ne sme tipati. Smo pa mi zdaj naredili ravno zato vse te študije in tudi pod temi slikami, kjer gre za posege, smo pripravili v fazah te posege tudi študenti, pa ne v okviru tega istega projekta, ampak širše, no, tudi isto makete raznih posegov, ki se jih bo tudi smeli dotakniti. To je izven tega. No, ampak drugače pa ta projekt, tak, o katerem smo pa pregovorili, je pa en sklop, ki bo pridružen tej razstavi in tam boste lahko vse te stvari videli in ta zvok in vse to, kar sem prej rekla, bo pa zraven na videu, ker smo zdaj želimo, a bomo vse uspeli do 18. že dokončati, ali se bo pa to še naprej delalo. Mi želimo v glavnem imeti podprto to tudi sliko in z podnapisi, da bi bilo seveda to dostopno in za gluhe in za vse, ki vidijo in pač za čim širši krog. Super. No, 18.6. bo to tam in potem imamo pa naslednji teden na voljo za to, da vse, ki vas zanima, kogarkoli, da se boste pač, naša študentka to vse ureja, so študentka psihologije ima to čez, a ne, da v bistvu zbere vse zainteresirane in da se naredi nek razpored, nek urnik, da vsak pride in da mogoče pokloni 1 urico svojega časa, da gre skozi cel ta postopek in da pove, kaj je zdaj od tega, a mu je predolgo, a mu je v redu, a še kaj manjka, karkoli že. Vsaka informacija da v bistvu neko možnost za izboljšanje v prihodnosti. Super, zveni zelo dobro, jaz sem prepričan, da bo. Torej se bolj, kar se mene tiče, se vidimo 18.6. Vsekakor pa bo treba narediti pa reklamo med slepimi in slabovidnimi. In jaz upam, da bo tale najin prispevek k temu pripomogel. Mislim pa, so se na zvezo se že tudi obrnali, a ne? Mi pošiljamo na vse konce, a ne, zdaj, kakšen bo odziv, bomo pa videli, a ne, zdaj, je pa tako, lansko leto je bilo 7 slepih zraven in je bilo že to zelo dragoceno. Mislim, mi ni številka pomembna, no, pomembno je, kaj zvemo potem. Ja, no. Prav, v redu, hvala vam, ne, jaz mislim, da bomo probali tole zainteresirati, da pridemo čim večjo število slepih in slabovidnih, a ne, in da bo razstava uspela in da bomo še naprej tako dobro sodelovali, a ne. Ja, sam že za zaključek bi še to povedala, da 27. septembra, a ne,
Ko bo pa že res vse to skupaj, že z vašim doprinosom, z vašimi idejami in s temi ko bojo razgovori že mimo, bo pač tudi nek povzetek vsega tega narejen in 27. septembra pa želimo narediti nek dobrodelni dan. Zdaj, kako bomo to speljali, se še pogovarjamo, ampak da bi mogoče pa zbirali neka sredstva tudi za še nadaljevanje takih projektov. In bo tudi spet, takrat bo pa spet, boste vsi povabljeni, kdorkoli bo želel, pa slišati izide vsega tega s tem vred, kar bomo izvedeli od vas. Super, ok. Dobro, hvala vam. Hvala vam. Se slišiva, vidiva. Tako je. Lepo se imejte. Hvala, srečno. Dio. Dio.